ki je bil prepričan, da socializem obsojen na propad, da Langejevska teza o konvergenci sistemov in da bo jugoslovanski model samoupravnega socializma izhod, da je to laž, da je to privid. In verjetno je moral doživeti veliko intelektualno zadoščenje, podobno kot njegov prijatelj Friedrich August von Hayek leta 89 s propadom komunizma. Ni lepšega, kot da nekako doživiš intelektualno potrditev ne samo tvojih napovedi, ampak pravzaprav celotnega idejnega habitusa, da ti da zgodovina prav. To delo profesor Sirca je bilo potrjeno, mislim, da pa čaka še ta drugi del, kar se tiče sproščanja Slovenije, odpiranja oken in prave liberalizacije države, je pa še veliko dela za postoriti. Prepričan pa sem, da bo miselni prispevek profesor Sirca vodilo nam, mlajšim, za procese družbenih sprememb, ki to državo nujno čaka. Hvala. Ja, zdaj bi pa povabil gospoda Sirca, torej slavenca in avtorja, da nekaj spregovori. Večer bi ga najprej vprašal, kakšne občutki vas prevevajo v izidu teh dveh knjig? Kakšni občutki me prevevajo? Predvsem bi se vam vsem rad zahvalil, da ste me prišli pozdraviti ob tej obletnici. Obletnica je pač taka, da človek mora priznati nekatere težave in jaz vam za začetek priznavam, da sem precej gluh in da sem bil vesel, ker nisem popolnoma slišal vseh lepih besed, ki so jih namenili mene, ki morda niso popolnoma različne, se ne bom izgovarjal. Torej, najlepša hvala, da ste prišli. Upoštevajte moje težave. Me pa seveda zelo veseli, moram priznati, ker je to velika stvar, da isti čas izideta dve knjigi, čeprav dobro v nekem smislu so to stare storije, ampak kljub temu so storije, s katerimi se je še zmeraj žal treba ukvarjati in upam, da bodo moje knjige pripomogle k temu, da pridemo do varnejših zaključkov, oziroma do zaključkov, ki bodo vodili k napredku in predvsem, ko že govorimo o proletarcih, do boljših zaslužkov za proletarce. Kaj ne vam še rečem? Sem vesel, da sem v Sloveniji, da lahko hodim v Slovenijo. Bil sem iz Slovenije izključen 34 let. Prišel sem nazaj na precej čudne načine, tako rekoč, preko kongresa sociologov v Beogradu. Takrat sem v Beogradu povedali, če je res, ne vem, da je slovenska UDBA zahtevala od beogradske UDBA, da mene v Beogradu aretirajo, pa so sporočili nazaj, da jaz tako in tako grem v Slovenijo, da me kar v Sloveniji aretirajo. Pa me niso, tudi bi bil to zelo slab čas za aretacijo, ker je bilo to že leta 89, ali pa celo 88, torej, ko je šlo v vseh krajev. Rad bi vam pa povedal, kljub temu, da sem slabo slišal, sem nekaj ne slišal, Bernard, bi pa hvala ti za tvoje razlago najinih skupnih mnen. Predvsem pa bi rad kljub vsemu
nekako videl, da bi se v stvari v Sloveniji razvijale nekoliko bolj v splošni prid, kot se razvijajo. Na to me je spomnil ravno Bernard, ko je govoril o, zdaj le me pa spomin zapušča, ampak se mi povrnil v trenutku, kaj sem je zdaj hotel lepega povedati v odgovor na tvoje, vidite, to je pa v raku takih primerih. Bom preskočil, pa se bom morda vrnil, če se mi bo spovedi vrnil. Torej, govorili o tem, da ja sem je spet pozabil. o moji kandidaturi. Na to kandidaturo jaz veseljem pozabljam, zato je tudi zdaj se mi primeren način, da vam dokažem, da res je pozabno za to kandidaturo. Samo ta kandidatura je temeljila na popolnoma zmotnih vtisih. Zmotni vtisi so bili verjetno posledica, ne vem, mojega lastnega razmišljanja. Jaz sem mislil, da v začetku 90-ih let, da je bilo vsem jasno, da komunistični pristop tako v politiki kot k ekonomiji ne vodi nikamor. Kljub temu, te ljudi, ki sem jim jaz hotel nekako pomagati, da bi se vključili v slovensko politično življenje na pameten način, so odbili to na precej neprijetno način, saj zame. Zame je bilo zelo neprijetno, da sem nekrat zvedel, da je tako imenovana liberalno-demokratska stranka še zmeraj počiva na lažeh, da niti najmanj nima namena, da bi sprejela ljudi, ki so se mogoče v preteklosti obnašali nekoliko drugače, za prijatelje, za sodelavce. Niso hoteli, oni so mi hoteli takrat, vsekako so mi izigrali, kar bolj že to pomeni. To me pa v nekem smislu vodi do današnjega dne. Ker me preseneča, da se nihče od ljudi, ki so bili moji nasprotniki, samo jaz jim nikam v življenju nikdar nič hudega sporil. Jaz se ne zavedam, oni so sicer meni naredili precej hudega, ampak jaz jim to, dobro, govoriti o odpuščanju ni nesmisel. Grem preko tega. Ampak kljub temu ni nobenega odziva, ni nobenega komentarja, ničemu. Ne k moji življenjski zgodbi, ki bi jih morala zanimati, ker so bili sami vpleteni vanjo, sicer tisti, ki so z manj živeli v leta 40 naprej, je že zelo malo in jih tudi verjetno spomin zapušča od mene. Upam, da jih ni popolnoma zapustil. Pa kljub temu bi čakoval nek odziv, nek način. Pa ni nobenega odziva, da ta način se v Sloveniji ne bomo mogli nekako sporazumeti in skupaj nadaljevati pot na pameten način. Ne niti s totalitarizmom, niti s planskim gospodarstvom, ampak na evropski način, da tako rečem, ko smo že v Evropi, da bi se nekako odzvali in pokazali, da hočejo mirno živeti skupaj naprej in delati za boljšo bodočnost Slovenije in nas vseh.